ja moram še povedati, javno povedati, ne. Poslušaj, Roman, obrni se, če ja prosim, tam so slavljenci. Ja, smo mi bolj interesantni. A da jim Bogo. Ne snimaj njih. Ne, ne, starko snimati, te bomo prelijepi. A da jim Bogo, sta lepi par. Ne zgrijo, da sta še toliko let, da ne boste miselni. Na 45 let, odkar sta se vzala, je pa že šlo mimo. A na ta račun smo danes imeli žur, pešto, tako pojedino, kar česte. In zaslužila sta si pej vsaj kakšno pijesem. Lahko bo ena, lahko tudi več, če bomo. Prva pej bo, da, jaz ne vem, kdaj sta se vidva zahladila. Preko ste šla vojakam ali pole. Piše, vojake se prišli že mimo. Kje, da ga z Bogom nišem videl več. Naj bo. Bomo pa pole uno. Bomo še dvije, bomo. Samo ne bo, tako bo preveč. Aj me boš kaj rada imela. Oj, jaz sem ima skozi. Tri. Ale boskaj radaj mila, ko bom novom nosil zurobilo, sablico pribacano, puškico nabacano. Tičko češika, čezen mesec al pa dva, se boš za mano jokala. Ja se že ne bom jokala, druzga pa ta si bom zbrala. Moje? Zdaj pa eno drugo.